Evo, tukaj smo danes v Gornji Radgoni na sejmu Agra, 29. veliki srpan, imamo zeleni dragulj narave, oblačila z naravnih materialov, konoplja, svila, v sodelovanju z Eko C Green Design. Vam bomo malo poslikali, kaj se da dobiti iz konoplje, čevlji iz konoplje, moški, ženski. Konopljo. Tole je lan. Lan. Konoplja. Tem je spodnja perila iz konoplje in bombaža. Evo, nedrčki, tudi naravni materiali. To pomeni vse, da ni nobenih flekov na kožah, da ni nobenih izpuščajev, zračno, udobno. Ali ajurvedski model. Ajurvedski model, poglejte. Brez elastike na spodnji strani. Potem imamo še... Ta je najboljša alternativa klasičnemu nedrčku, zaradi tega, ker smo uporabili največji možni del ekoloških materialov, smo zamenjali umetno podlogo z bombažno. Ja. Potem so tukaj še spodnje perilo tudi, moški, ženski. Konoplje, bombaž isto. Konoplje, bombaž. Teraslip. Teraslip, to so zdaj prvi ali pa eni redkih modelov Slovenije, da bomo spet se oblačili v zdrave materiale, naravne slovenskim poreklom. Evo, tukaj so pa tri specialitete. Moška poslovno oblačilo iz lana. Ekološki lan. Ekološki lan. Podložen z ekološko svilo. In to je koža zelo diha, ne? Se nič kaj dost ne preznojiš. Potem imamo tukaj le še od firme Soven. V firmi Soven so naredili jopico, ročno delo. To je volna. Ne? Slovenski proizvod, slovenska volna. Pa še poslastica. To je pa konoplja svila material, zelo udoben na dotik. Spalna srajca, konoplja svila. Z perilom konoplja bombaž. Konoplja bombaž. Ročno vezenje, gorenski nagel, majhen delček slovenske tradicije. Evo, takole, da tale, tole konoplo bomo probali spraviti povsod na vsak vrt, zato da bomo lahko oblečeni v zdrava oblačila. Za enkrat pa lahko tole dobite v Teraslip. Naravna posteljnina po meri. Imate pa Srečko Berce, Poljane na Škofje Loko. Da boste vedeli, to je pa tale možakar. Se vidimo v zdravih oblekah.